Tridnevni dogodek bo prepleten z zabavnimi, kulturnimi in strokovnimi vsebinami. Na sami povorki, ki bo v petek ob 17. uri se začne, se predstavi, se pravi, v prvi vrsti vseh 32 društev, ki so včlanjena v Zvezo društev vinogradnikov. To je skupaj po štetju tam cirka 5000 članov. Zdaj, na povorki se pričakuje tam okrog 1200 do 1500 vinogradnikov. V petek zvečer bodo razglasili novega kralja in ambasadorja Cvička, v soboto sledi šentjernejski sejem, na katerem bodo predstavili specialno vinogradniško tehniko in stroje, zvečer pa izbor Cvičkove princese. Obiskovalci bodo lahko razvajali brbončice tudi z domačo kulinariko. Cvičkova kuhinja bo letos prvič in na novo v tednu Cvička ponudila urbane vsebine, se pravi urbanost, to, da povabimo kulinariko in kuharje iz osrednje slovenske oziroma pač vrhunske kuharje iz Slovenije ter tudi iz lokalnega okolja. Obiskovalci bodo lahko vse dni okušali odlična vina, saj se bo predstavilo več kot 10 največjih vinskih kleti na Dolenjskem in širše. Teden Cvička je pomemben za vsakega vinogradnika. Veselimo se, še posebej letošnje prireditve tukaj v Šentjerneju, kjer ocenjujemo, da bo z nekimi dodanimi novimi programi še nadgradila to vsebino, ki jo že 46 let razvijamo. Še pred začetkom tedna Cvička bosta v torek zvečer v Kulturnem centru Primoža Trubarja strokovni posvet o Cvičku PTP med tradicijo in sodobnostjo ter okrogla miza, vino in poslovni svet s priznanimi gospodarstveniki. Zdaj prihaja nova generacija, ki ima čist drug pogled na vino, na njegovo uporabo in pravzaprav na okolje in na način pridelave. In temu se moramo prilagoditi. Torej, naše vino mora postati bolj moderno, če tako rečem, malo bolj urbano. Večina kupcev Cvička je namreč v mestih, kamor ga dolenjski vinogradniki izvažajo, saj ga imajo preveč, dodaja.